Se pravi sredini, naj bi bilo sonce, če pravi je sonce tako veliko, ne? Notranji planet je Merkur, ki rabi 88 dni, da se obrne okrog Zemlje, pa to je zdaj pospešeno, ker drugače bi predolgo čakali, ne? Da v druge planete, da menjam, tu je Zemlja, malo pobarvana, narisana, ki pravi 365 dni, opravi pa približno sebi 8 sekunda, ne? Imam pa narejen števec, ki šteje leta. In ta najdaljši planet zunanji, ko je, da rabi pa 165 let, da se obrne okrog Sonca. A v resnici, da, če bi gledali, pa je koli ura se to obrne. Ampak je to vse v razmerju z drugimi planeti realno. Ako pogledamo od Jupitera pa nadalje dol, je ta plavo, to smo mi, to je Zemlja, to je pa Sonce. To je pa Luna, ta malenkost tu je Luna proti Soncu, kak je velika pa Zemlja, ne?